Spoštovani izbrani učenke in učenci, je lepo slišati, študentke in študentje in ne vem, kaj še vse bi rekli, dijaki, dijakinje, kaj vse smo bili ali še bomo v našem življenju in kaj vse še koga doleti, tako kot je vas tudi, ne bi si pred leti mislili, da boste postali študenti Šmarske univerze, kot smo se že lansko leto malo pozabavali ob tem imenu, vendar vesel sem, da se je to zgodilo. Drugo leto je za nami, spoštovani. Leto, ki je hitro menilo in je bilo za vas prav gotovo zanimivo in leto, ki je dalo mnogo izjemno pomembnih vsebin. Zato sem danes vesel, da ste tukaj vsi tisti, ki ste člani in članice naše univerze, spoštovani gostje, ki boste danes spremljali tukaj ta dogodek, ki je za naš kraj izjemno pomemben. Pomemben mogoče tako, kot je bilo tule zadaj, imamo tole našo prvo razglednico Šmarja z 1897 in 12 let pred tem nastankom so ustanovili čitalnico. Anton Aškerc je bil tajnik te čitalnice in zapisali so takrat, zakaj so jo ustanovili. Zato, da bi se ljudje izobraževali, učili in še marsikaj drugega naredili v tem kraju. In od takrat dalje se piše kar z velikimi črkami vse tisto, kar se v tem kraju počne, dogaja, oblikuje in prav gotovo je zgodovina vseh teh dogodkov izjemno zanimiva in pomembna in tudi dogodek ustanovitve Univerze za tretje življenjsko obdobje in seveda vsakega leta bo v tem šmarskem zgodovinskem popisu zapisu izjemno pomemben. Seveda ne bi bilo tega zapisa, če ne bi bilo vseh vas, ki bi hodili v te naše programe. Seveda pa vas ne bi bilo, če ne bi sodelavka Jana Turk-Šulc, ki je prevzela to vodenje in vodi še veliko drugih stvari v okviru našega zavoda, znala oblikovati takšne programe, ki so zanimivi, vabljivi, interesantni in ki seveda pomenijo to za vas kot kraj in širše območje. Nekaj novega, nekaj drugačnega, kar je bilo v drugih krajih že mogoče kar nekaj let ustaljenega, ampak nikoli ni prepozno začeti. In tako je tudi ta začetek, ki je bil lansko leto narejen, pokazal, da je bil narejen s pravimi koraki, s smelostjo in pa seveda z željo, da bi se stvari tudi v prihodnje nadaljevale. Ta dvorana ima nekaj čez 300 sedežev. Lansko leto smo bili spodaj, bilo že tesno, letos je tukaj dobra polovica, bomo rekli, te dvorane, pa upamo, da se bo počasi polnilo in bo čez nekaj let popolnoma polna, ko bomo tako zaključevali študijsko leto. To je seveda tudi, bomo rekli, nekako naš cilj, čim več ljudi vključiti v te oblike, dati ljudem v tretjem življenjskem obdobju možnosti, ki jih drugače ne bi bilo. Sej doma televizijo lahko vsakdo gleda, mogoče se tudi s kom sreče in pomenkuje v svojem domačem okolju. Ampak tega, kar je tukaj, pa prav gotovo ne bi bilo, če ne bi bile te oblike v naši državi uveljavljene in tako kot je bilo povedano, kot je to začela dr. Ana Krajnc dolga leta nazaj in je dobilo vse to razsežnosti v naši državi, tako je prav, da je to tudi pri nas. Zato, spoštovani, upam, da ste leto preživeli dobro in zanimivo, da bo tudi današnji večer prijazen in lep, da si bomo vsi skupaj nabrali moči za novo študijsko leto. Zdaj so počitnice, morate iti k tabornikom, mogoče kam. Dobro pa tudi toplice, morje in še kaj drugega. Domače naloge boste dali na stran, boste verjetno zelo veseli, ker jih ne bodo več treba pisati. No, vi bi jih rajši kot po oni, ki so v rednih šolah, ampak vseeno malo počitka vmes, seveda pa srečevanje z vami, tudi v tem domu, ko se bo še marsikaj dogajalo v drugih programih ali knjižnici, vse posod ste zaželjeni in kot veste, dobrodošli. Še enkrat iskrena hvala za to zaupanje, hvala našim spoštovanim gostom, ki ste prišli, hvala še enkrat sodelavki Jani, Andreji, ki je pomagala in ostalemu kolektivu zavoda, tako da upam, da bomo vsi skupaj tudi uspeli naprej stvari uspešno peljati. Hvala lepa.